Radio klub Žužemberk so ustanovili konec leta 1970, prve zveze pa so vzpostavili junija leta 1971. Vse od začetka je aktivni član, današnji predsednik Dušan Mikec, tudi eden prvih operaterjev. Jaz sem bil na prvem občnem zboru kot ustanovitelj in tudi takrat vodja primopredajne sekcije. Tako da to v bistvu ne rečem, da sem jaz 50 let predsednik, ampak 30 let pa več, pa ja. Pri podelitvi priznanj in zahval jim je pomagal žužemberški župan Jože Papež, ki je letos klubu podelil županovo priznanje. Društvo danes šteje malo članov, ki pa so zelo aktivni. Zanimivo, njihovo število je enako kot ob ustanovitvi. Po začetku nas je bilo 12, ampak pol pa se je to malo pri mladih razvijalo. Ne? Predvsem pa je bilo to odvisno od vodstva kluba. Če je znal pritegniti mlade, pol nas je bilo dost. Radio klub so pred 50 leti ustanovili zaradi potrebe pretoka informacij. Potrebe takratnih časov so bile, da bodo radijske postaje v vsaki občini. Zaradi tega, da je povezava med občinami po Sloveniji ob raznih nesrečah. Bile so pač razni potresi in podobno in takrat drugih zvez kot te radijske zveze ni bilo. Vse skozi so izpopolnjevali svoje tehnično znanje in tudi znanje jezikov ter Morsejeve abecede oziroma telegrafije. Znanje telegrafije, ki mogoče malo zaostaja, zdaj ni več pomembno, ker imamo tehniko računalnik, ki to namesto nas dela, ampak še zmeraj vprašam potem naše kolege, kako se ti zdi to telegrafija? Veš kaj, še zmeraj sem zaljubljen v telegrafijo. Lepo je bilo in še vedno je lepo, kadar se srečamo. Največja želja oziroma izziv društva je pridobivanje novih članov, kar pa je v tem tehnološko naprednem svetu pač težko.